Slovenija je res fascinantna, v večjih tehnologijah smo vodilni, absolutno je tukaj umetna inteligenca. Smo pa tudi zelo zanimivi, pa bi rekel tudi ena izmed vodilnih držav na področju blockchaina in pa kriptovalut. Zdaj, če pogledava samo per capita, imamo verjetno največ kriptobankomatov, imamo največ nekih investitorjev, ogromno projektov se je že tukaj razvil, ogromno nekih združenj imamo tudi zelo močen blockchain Think Tank Slovenija, ki ga vodi Anja Blaj, ogromno nekih prepoznavnih projektov, že prej si enega omenil GoCrypto, ki tudi dela kar izjemne stvari, Origin Trail in še ogromno nekaj. Kako ti gledaš na slovensko okolje? Ker smo res kar močni na tem področju. Moj pogled danes na celo blockchain sfero slovensko je bistveno drugačen, kot je bil 5 let nazaj. 5 let nazaj, 6 let nazaj so vsi govorili o Bitcoinu, mogoče kakšno Litecoinu, dolgi slog še zanimiv ni bil, pač odprtokodnih keten nekaj je bilo pa vse skupaj to enih 100 projektov, 100 keten, ki se je premikal v skladu s svojim algoritmičnim načrtom. Danes je pa to ena norišnica. Čisto po pravici povedan. Jaz sploh realno ne vem danes, kako novinska pride v našo skupino, pa niti ni toliko aktivna več. Zdaj smo v misli zelo konzervativni ratali, kar se tiče informacij, ki jih pač objavljamo, ampak kako se človek danes, začetnik, znajde v tem, prosti izrazu, dreku od kriptosveta, jaz realno ne razumem, ker noben od nas nima sploh absolutno časa, da bi 9000 plus projektov naredil 10-sekundni due diligence. Kaj šele proper homework, kjer 4 ure researchaš projekt in njegovo ozadje, kdo je odzad za tem, a ima neko substanco, obstaja produkt odzad za blockchain z žetonom ali kovancem. Tako da bom rekel tako, če meni ne uspe, pa razumem zelo dobro zadeve, kako lahko enemu novincu, ki ima že iz prejšnje ekonomije, če se tako izrazim, računalniško nepismenost in tako naprej, pa da se znajde, pa da varno naložbo na koncu dneva naredi. Dobrodošli v podcastu Beyond Leadership, kjer gostimo izjemne posameznike in odkrivamo nove dimenzije vodenja in njihove talente in recepte za uspeh. Z mano je danes en zelo poseben posameznik. Lepo pozdravljen, Jure. Lepo pozdravljen, Mark, hvala za povabilo. Zdaj, danes bomo šli v eno tako zelo vročo temo in jaz se že zelo veselim, z Jureta že kar nekaj časa vabim na podcast in zdaj se je končno zov in jaz sem zelo vesel, da gremo tudi odkrivati blockchain, kriptovalute, nove tehnologije in da odkrijemo tvoje razmišljanje, ker imaš res izjemno bogato zgodovino. Zdaj, preden greva midva, pa se podava v globine, bi te jaz našim poslušalcem malo predstavil. Zdaj, Jure ima zelo izjemno kariero, ki se je začela že daljnega leta in on je bil community manager pri Tokensu, ambasador pri Eligmi, ustanovitelj je večjih različnih kovancev, govorimo o Aquarius Coin, Lana Coin, Tai Coin, zaživela je tudi Neva Coin. V kriptovodah je že kar nekaj časa, je tudi predsednik Bitcoin društva Slovenije, ki ima že skoraj 19,000 članov. Je tudi CEO oziroma direktor Blockmaster podjetja. Leta 2019 je tudi ustanovil CryptoWater, ki je prva voda na blockchainu. Je tudi svetovalec pri Blade Water festivalu in pa izjemna osebna, ki ima ogromno znanja o novih tehnologijah, še posebej pa na področju blockchaina. Tako da, Jure, moje prvo vprašanje zate je, a si ti že kot majhen sanju vedel, da boš v teh vodah postal strokovnjak, ker si avtoriteta na področju blockchaina, ne samo v Sloveniji, ampak tudi globalno. Tako da, a si že takrat vedel, da boš odkrival nove dimenzije različnih tehnologij, da boš postavljal nove mejnike? Tako bom rekel, po moje se je to že nekako s krvjo prenesel name. Oče je bil namreč elektrotehnik in je tudi delal v Iskri. Iskra je še danes znana pod ekstremno inovativna firma. Tako da mogoče je kaj s to elektriko, pa z krvjo, pa je šlo name. V bistvu bom tako rekel, jaz nekaj zdaj tako rekel, že kot majhen sem v bistvu razšraufal iz Italije prepeljane robotke, ki so takrat znali samo hoditi, pa nekaj streljati, ne. Vedno se je stvar pokvarila, vedno so mi 3-4 elementi ostali v roki, ampak je stvar še vedno delala naprej, samo z kakšno pomanjkljivo funkcijo. Tako da ja, bom tako rekel, ta v bistvu štrom pa IT, itak je IT prišel pol šele. Elektrika je bila skozi del našega življenja, saj itak smo v bistvu vsi mi ena velika električna informacija, tako da IT je prišel pol kasneje. Zelo pozno sem se začel z informatiko ukvarjati, spogledoval sem se normalno za konzolami, igracami, vse te stvarmi, to je vse bilo del življenja, od gramofonov do kasetarjev, CD playerjev, MP3 playerjev in danes, ker imamo pa knjižnico
celega sveta glasbe na telefonu. Tako da ja, v bistvu je že cel life cycle povezan z nekim tranzicijo analognega sveta v digitalnega, v katerem smo danes. Informatika je prišla pa zares kak na vrsto tam pri 16 letih šele. Pejmo malo pogledati, če zdaj ti si del tako močnega ekosistema, pa ne govorim zdaj samo o blockchainu, ampak nasploh o tehnologiji, ogromno projektov si ustanovil, ogromno vlogo imaš, ogromno različnih klobukov. Kakšen je tvoj recept za uspeh? Kako se organiziraš, kako začneš dan? Si zelo zgoden, delaš pozno v noč, se pripravljaš v nedeljo? Daj nam malo piš, what's the secret? Recept za uspeh. Bom probal ta del na koncu malo bolj podrobno razložiti, kako ga vidim danes, pa kako sem ga videl 5 let nazaj. Zdaj dan je normalen, ne? Vsi imamo busy življenja, treba jih usklajevati z družino, z delom, obveznostimi. IT-ovci tako delamo 24/7, najbolj produktivni smo od 22. ure naprej, takrat, ko vsi vi spančkate, mi pa rihtamo serverje, zato da imate zjutraj delovno okolje online, pa 100% operativno. Tako da v mojem svetu dejansko delovnik ne obstaja. Vse je v bistvu neka prepletenka, rečemo temu ups and downsov, predvsem v IT-u je pomembno, da so stvari up, ne? Tako da kadar je down, takrat vsi v luft skočimo. Vse tisti, ki smo res committed temu svojemu mišnu oziroma temu svojemu poklicu. V receptu za uspeh, v bistvu po pravici povem, da ga šele začenjam odkrivati. Ker zadnjih 5-6 let sem gledal vse skozi skozi razum in poskušal se odzvati na ume in razume in ne razume vseh ljudi, ki so okoli nekako skakali v tem ekosistemu oziroma vsem, ki so se nam priključevali, ali je to članstvo v Bitcoin društvu, ali je to samo pristop v našo skupino, katero si omenil danes 19,000 članov. To niso člani Bitcoin društva, se razumemo. Ja. Članska zasedba je trenutno okoli 23 članov članic, jaz nisem več predsednik, pred to te vajeti je prevzel kolega. Dejansko kar recept za uspeh. Vsem en stavek imam. Delite stvari s srcem. Ne z umom. Razum ni vedno prava odločitev, vedno ga je treba ukomponirati v poslovno zgodbo, ampak če delaš s srcem stvari v lifeu, ne delaš v bistvu ene sekunde v življenju, pa rečeš, da je to delo. Top, wow. Zelo dober nasvet, se strinjam. Zdaj, pejmo malo pogledati Slovenijo. Zdaj, Slovenija je res fascinantna, v večjih tehnologijah smo vodilni, absolutno je tukaj umetna inteligenca. Smo pa tudi zelo zanimivi, pa bi rekel tudi ena izmed vodilnih držav na področju blockchaina in pa kriptovalut. Zdaj, če pogledava samo per capita, imamo verjetno največ kriptobankomatov, imamo največ nekih investitorjev, ogromno projektov se je že tukaj razvil, ogromno nekih združenj imamo tudi zelo močen blockchain Think Tank Slovenija, ki ga vodi Anja Blaj, ogromno nekih prepoznavnih projektov, že prej si enega omenil GoCrypto, ki tudi dela kar izjemne stvari, Origin Trail in še ogromno nekaj. Kako ti gledaš na slovensko okolje? Ker smo res kar močni na tem področju. Moj pogled danes na celo blockchain sfero slovensko je bistveno drugačen, kot je bil 5 let nazaj. 5 let nazaj, 6 let nazaj so vsi govorili o Bitcoinu, mogoče kakšno Litecoinu, dolgi slog še zanimiv ni bil, pač odprtokodnih keten nekaj je bilo pa vse skupaj to enih 100 projektov, 100 keten, ki se je premikal v skladu s svojim algoritmičnim načrtom. Danes je pa to ena norišnica. Čisto po pravici povedan. Jaz sploh realno ne vem danes, kako novinska pride v našo skupino, pa niti ni toliko aktivna več. Zdaj smo v bistvu zelo konzervativni ratali, kar se tiče informacij, ki jih pač objavljamo, ampak kako se človek danes, začetnik, znajde v tem, prosti izrazu, dreku od kriptosveta, jaz realno ne razumem, ker noben od nas nima sploh absolutno časa, da bi 9000 plus projektov naredil 10-sekundni due diligence. Kaj šele proper homework, kjer 4 ure researchaš projekt in njegovo ozadje, kdo je odzad za tem, a ima neko substanco, obstaja produkt odzad za blockchain z žetonom ali kovancem. Tako da bom rekel tako, če meni ne uspe, pa razumem zelo dobro zadeve, kako lahko enemu novincu, ki ima že iz prejšnje ekonomije, če se tako izrazim, računalniško nepismenost in tako naprej, pa da se znajde, pa da varno naložbo na koncu dneva naredi. Jaz iskreno upam, da jih je takih malo, pa da je več takih, ki grejo z glavo na to zabavo. No? Daj mi povej, kako pa ti, oziroma kdaj si se ti prvič srečal? Ti si bil eden izmed zelo zgodnjih in tudi zelo zgodaj si ne kupam, ampak prejel prvi oziroma en delček Bitcoina. Tako da kdaj se je tvoja zgodba začela srečevati s to tehnologijo? Zdaj ta eden zgodnjih, to je bolj v bistvu eden prvih zgodnjih, ki je rad uglasen. Velikih jih je bilo nekaj,
pa lahko rečem, da kar 1-2 ducata, ki niso bili nič glasni, ki še danes niso glasni, ki so še danes zelo konzervativni, kar se tiče javnega izražanja do teh tehnologij, ali pa predvsem tudi mogoče do špekulacij okoli teh žetonov samih pa kovancev. Zdaj jaz sem svoj prvi Bitcoin oziroma delček svojega prvega Bitcoina dejansko dobil preko Fawcetta. Spravi, to je spletna stran, kjer si rešil nek puzzle, tam so polno oglasov je bilo, ne, logično, ta revenue model in si dobil, ne vem, 0,000, 1, 7, 3, 4, nekaj tazga BTC-ja, takrat je bilo to še manj kaj 1 cent, ampak že takrat, ko sem to videl, pa posledično probal jedrno denarnico na računalniku laufati, jaz sem takrat v bistvu sam razmišljal eno stvar, ne. Itak vsi poznamo torrent protokol, ne, pa downloadanje filmov, muske, tisto ta nezakonito verzijo, ampak ko sem jaz to videl, sem rekel, holy shit, ne, sem rekel, denar je prišel na peer-to-peer network, to bo neustavljiva sila. In ker tudi torrent network in file sharing z temi istimi hashi, podobnimi hashi, se ni dalo ugasniti še do danes, ne, pa se trudijo že 20 let, ne, in sem rekel, to bo unstoppable force, ne. In danes je to dejansko, danes pa tle smo, ne. Daj mi povej, kako pa ti gledaš zdaj, imamo izjemno rast povpraševanja po kriptovalutah, prišla je tudi pandemija in ta povpraševanje se je nekako še povečal. Kako gledaš na ta trg? Je zelo volatilen, ogromno ljudi gre v ta trg z neko namero, da bojo čez noč postali milijonari, kar verjetno kar je absolutna napaka, ne naredijo neke raziskave in tudi ta FOMO, fear of missing out, se je nekako razvil. Kako ti gledaš na vse to skupaj? Če 100 folka zdaj vkorakali v kripto svet, 99 bo šlo bankrotiranih domov in to samo zaradi tega, ker ni domače naloge, ker gledajo številke krat 1000 in mislijo, vse bo šlo še gor in seveda normalno, kaj se zgodi, vstopaš v tak trg, gre samo še krat 1000 dol. In posledično samo upam lahko, da tak človek zgubi tisto, kar je lahko zgubi in pa da ni to nek kredit, ker imamo tudi zelo veliko fanatikov, na ta FOMO, ne, fear of missing out, nasedajo preko teh masovnih medijev in posledično mislijo, se to je ziher trotel, to bom jaz poplačal ta puf, še preden mi ga bojo dobro nakazali. In to lahko uniči življenje nekomu. 50,000 evrov kredita vzeti, se imamo tudi iz piramidnih skem, ki smo jih že poslušali o njih. To so žalostne zgodbe, mediji jih ne pokrivajo iz enega razloga, ne? Ker dejansko kdo pa je pripravljen iti na televizijo pa povedati, jaz sem se pa zapufal, z tega, da sem dal Ponzi shemo in mu zdaj 20 let odplačeval dolg, coina pa ni več oziroma je šlo vse v maloro. Ne? Tako da ja, tiste zdaj se pa na enega osredotočimo, ne? En je šel pa z glavo na zabavo, sprav je porabil bistveno več časa po vsej verjetnosti, da je researchal en specifičen projekt, kakor je dejansko rabo pol tistih 5 sekund, da ga je dejansko vanga vložil. Ampak ta domača naloga je ekstremno pomembna. Tako da jaz nekega univerzalnega nasveta za ljudi nimam, ker realno človeku, ki ga vodi pohlep in želja po hitrem zaslužku, ki ne obstaja realno, takmu človeku nimaš recepta, da mu poveš, ker mu je treba najprej ugasniti tist razum pa ego in dejansko pol mogoče bo pol prišel nekako do enega znanja ustreznega, lahko šele, da bo sploh začel domačo nalogo delati. Tako da ne moramo pomagati vsem, ne moramo preprečiti vseh tragedij ali pa slabih poslovnih investicijskih odločitev. En se pa vedno najde, ki je iz Jurija naredil 10. Kaj je pa zdaj tistih 9,000 evrov, kaj je pa s tistim denarjem bilo, to je pa spet stvar, enkrat ti nič dobiš 9,000, da se tako izrazim, oziroma praktično nič dela truda. Vemo, kaj se zgodi v človeškem umu. Easy money, ima se, može se in to hitro, kot je prišel, ponovadi to gre. Pa imaš pa od tega enega, recimo, da se jih je nabralo 10 takih, spet 7 ljudi, ki bojo sfučkali vse, 3 bojo pa mogoče pametno naložili ta denar v nek svoj posel, v svoj lastni razvoj, v družino, v kakšen dober dopust in naredili nekaj zase in imeli eno korist, resnično korist od tega. Daj mi še malo povej, neke ocene so, da verjetno med 1 pa 2% ali pa mogoče še manj ljudi ne bi bilo trenutno v kriptosvetu. Ogromen nekih špekulacij se dogaja, slišimo tudi zgodbe o digitalnem evru, o digitalnem juanu in tudi digitalni juan oziroma remini, kakor se mu reče, ga je v bistvu centralna banka Kitajska oziroma People's Bank of China ga je že potrdila in so že začeli s testiranjem aprila 2021. Zdaj tudi Evropska unija, ravno mislim, da en teden nazaj,
oziroma 2 tedna nekako znala, da bo šla v to. Kako ti gledaš na to? Se pravi, imamo fiat, se pravi klasični denar, pa dejansko zdaj digitalni denar, oziroma digitalne valute. Ja, tle se bom najprej dotaknil neke komedije, katero sem tudi jaz parkrat mogoče na oder kot komik Black Nuven, ampak danes se zavedam, da je bila to komična ideologija, da bo Bitcoin univerzalna valuta tega planeta in da ga bojo vsi uporabljali in da bo to one world currency. Danes tega dejansko ne vidim. Ne? Danes bojo, po mojem, se bojo države posamično odločale, v gnezdu se bo v finančni sistem, a bo tam ostal, ne vem. Ampak ja, definitivno pa bi rekel, da ves ta čas, ko smo mi vsi v narekovanjih kričali revolucija, fintech revolution, nov svetovni red v finančnem svetu in tako naprej, decentraliziran denar, takrat so pa vsi v bistvu obstoječi finančni aparati dejansko videli to kot nek peskovnik in spremljali, kaj se dogaja. Ker v končni fazi, če gremo tisti, ki res poznajo zgodovino Bitcoina, govorili se je 6-7 let nazaj izključno samo it's a social experiment. We don't know how it's gonna end. In danes dejansko imamo rezultate, desetletje plus tega social eksperimenta, stvar deluje, ima svoje prednosti, svoje slabosti, ima svoje pomanjkljivosti, razvija se naprej, na drugi strani je pa vse to obstoječa struktura opazovala in se učila. In to je v bistvu v končni fazi, zato pa eksperimentiramo v life, da se nekaj naučimo, ne? Pa da vidimo, kaj deluje, kaj ne deluje. In bi rekel, da so se veliko naučili in da zdaj je mogoče čas za to proper digitalno preobrazbo tudi finančnega sistema. Definitivno pa ne bo Bitcoin univerzalno plačilno sredstvo, ampak prišel bo digitalni evro in digitalne valute drugih kontinentov oziroma drugih velesil. Edino, kako bo implementacija potekala, tega področja se lahko malo dotaknem, pa to je vse zdaj guessing game ali pa visionary varianta. Kitajci nimajo problemov s tem. Ne? Kitajci imajo že tako, ko vsi morajo imeti appe gor, vsi imajo že digitalne entitete, dvomom, da slov dokaže osebno izkaznico na kitajskih teh, ki ga law enforcement legitimira, oziroma se ga sploh ne rabi legitimirati, se jih vse kamere snemajo, se točno ve v realnem času, kje se dogiblje, kva počne. Face recognition. In na drugi strani, zdaj pa digitalne one imajo, koliko časa rabijo oni, da ga dejansko deployajo celotni populaciji. 24 do 48 ur, ko se jim aplikacija jim se posodobi in kar naenkrat imajo vsi wallet, že ready to use in že balance gor. In pa it's not like they have a choice, ne. Vse nimajo choice, I will not use this, ne, ampak you use this or ta lepa beseda, piece off, ne. Tako da, kako bo evro approach, bi jaz rekel, da bo sigurno bolj konzervativen, pa da smo v fazi peskovnika, tako da mogoče celo Slovenija, 2 milijona prebivalcev, odličen peskovnik. Jaz sem za, da ga testiramo, pa še malo UTD zraven upeljamo, pa da vidimo, kako se odvije, pa posledično pol adoption skozi nek cikl 5-letni, mogoče 3-letni. Tako da, ampak digitalen evro je definitivno, da je na vratih, bo prišel, hočemo, nočemo, tako da zdaj tisti ljudje, ki bojo pa pač early adopteri, bojo lažje to sprocesirali, lažje preživeli vse skupaj ta digitalizacijo. Tisti, ki se bojo poborili do zadnjega, jih bo pa čas povozil in tako kot je dinozavre pobrisali dol. Zdaj, imel sem, moj prvi gost na podcastu je bil predsednik uprave NLB-ja Blaž Brodnjak. To je bilo že kar nekaj časa nazaj, mislim, da več kot 1 leto, pa še malo. In takrat sva z Blažem imela zelo zanimivo debato, ker je res izjemna oseba, je ravno v kriptovalutah. In sem ga mogel malo potipati in je rekel, da kriptovaluta absolutno ne more biti valuta oziroma digitalna, ker ni podprta z ničemer. Pa me zanima, kako ti gledaš, ker dejansko fizični denar, evro, dejansko so podprti z nekim zlatom, ki se nahaja nekaj. Kako gledaš potem na recimo, da ne more biti valuta, ker nima dejansko nič v zadnji, samo nek trg, ki daje neko namišljeno vrednost. Z vsem spoštovanjem do gospoda bančnika, sej nisem spoznal še bančnika, ki bi karkoli drugače povedal, sej ne smorejo v lastno skledo pluvati. Oni pač vejo, da je poslovni model njihov strežniki, infrastruktura, loani, backing z commodity, goldom, tisti gold, ki si ga omenil, ja, a ga lahko vidim in tako naprej, ne. A gremo lahko v Federal Reserve, pa pogledamo, koga je v Fort Knoxu, itd., ne. Zadeva je trust zadeva, ne. Sprav, we have it, ne, it's there, don't worry, trust us, ne. Vse kriptovalute so pa tudi, ne, zaupi sam sebi ali pa zaupi nekomu drugmu, da bo to rihtal namesto tebe, ampak sistem je pa trustless. In zdaj to, da so kriptovalute podkovane za nič, je totalna neumnost, ker so podkovane za računalniškim omrežjem, za TCP/IP stekom, za porti, komunikacijskimi porti na internetu,
eni so backani z elektriko in se pravi, elektrika je enako varnost oziroma dokazilo dela, eni so backani z obstoječimi vrečkami kriptokovancev, therefore proof of stake, hibridni modeli so. Skratka, da to, da ni backinga za kriptovaluto, je fundamentalno gledano napačen pristop, zato da sploh tak odgovor podaš. Treba je pogledati globalno sliko, ampak ljudje jo ne razumejo. Mogoče jo jaz zdaj mogoče malo bolj po kmečki razlagam, ali pa se trudim vsaj, da bi tako razložil, da bojo ljudje dojeli. Na drugi strani imamo pa tudi projekte, kot imamo danes enega na mizi, ki je pa v bistvu kriptožeton, ki je iz lufta nastal z enim specifičnim namenom, da se en startup crowdfunda, ampak ta startup za razliko od marsikega drugega startupa od 2007 pa dalje, ima še produkt na mizi danes, medtem ko crowd sale poteka. In jaz v ta poslovni model valujem, da ti nekaj pokažeš, potem rečeš, da bi pa mičken prosil za pomoč od ekosistema skupnosti privatnih investitorjev, da gremo korak naprej. In to je po mojem najboljši poslovni model tudi za vse mlade startupe, ki jih mogoče zanima, da bi skozi to blockchain sfero nekako probali do nekega zagonskega kapitala dobiti. Pa predvsem, da ne bojo realistični. Ne? V 2017 se mi zdi, da so kar vsi zaokrožovali. Ne? Koliko je hard cap, ne? Koliko zberate? 10, 20, 30 milijonov. Četrtega sem vprašal, so vsi hodili k nam, a mi bi tudi nekaj delali. Ja, koliko boste pa zberali? 20. Česa? Milijonov. Zakaj? Ja, zato, ker vsi to delajo. Ne bo šlo. In veliki od teh projektov, ki jih 2017 niste videli, niti white papera, niti spletne strani, ker enostavno je bila megla. Ne? Če ti hočeš narediti app, ne rabaš 20 milijonov, rabaš 50 jurjev, pa 2 programerja, pa mogoče še 2 za marketing, da ti ga bojo tam malo spromovirala. Če bo vzletel app, ne, v redu, super. Pa mu pa našalfaš gor super pogon, da ga pripeleš v naslednjo sfero. Ne rabaš pa 20 milijonov za to, da narediš en klinčev app. Za kriptovodo app smo naredili $300. Pa še to sem mogel prijatelja, programerja Python, prositi, če mu lahko plačam. A se razumemo? App je bil narejen, pa so se pa pregovarjala, da mu bom nekaj nakazal, ker dobro delo mora biti nagrajeno. Pejva na CryptoWater, na ta tvoj izjemen projekt in sicer to je prva voda na blockchainu. Kako si prišel, kako si prišel do ideje, kje si zdaj slišala sva oziroma delil si izjemno informacijo, da se že seli čez mejo, ni samo več v Sloveniji. Dej nam malo predstav vse. Tole bo dolg podcast. Ja, kriptovoda je v bistvu glavo prišla 2017, rezonirala je pa verjetno že bistveno dalj časa nazaj. Ker jaz takrat, ko sem prvič besedo blockchain videl, pa kaj predstavljajo te časovni žigi, se pravi ti hashi vseh transakcij, vseh blokov, ki se ustvarjajo, sem rekel, oh my god, to je pa nek time chain. Oziroma tako se je tudi, da se je Satoshi tudi tako izražal, da je to time chain, it's not blockchain. Ne? In ker je time chain, so neki časovni žigi, se pravi timestamp, kaj smo ugotovila, da je bitstamp, timestamp, ne? Žal niso tudi razumeli, ne? Ja. Sigurno je nekaj na tem, da je iz tega naslova bitstamp dobil svoj ime, da se tako pohecam. Pa hočem povedati, da to je neka v bistvu podatkovna veriga, podatkovna baza, ki ima neke časovne žige, ki so v bistvu neizbrišljivi. Kaj enkrat zacementiran ta zapis v verigo, ga je praktično nemogoče zmanipulirati oziroma editirati oziroma pobrisati. In sem rekel, to je ful uporabno. To je ful uporabno beyond denar, ne? Ker denar ne rab časovnih žigov. Denar v svetu finance reče samo, kdo je poslal komu, kjer je uri to pa to. Ne pa zdaj, a je unikatno, ni unikatno, ni to pomembno. Ne? Važno je, da pride garantirano na svoj cilj ta sredstva v industriji, sprav hrana, supply chain, to je bilo pa, se rekel, to bo fenomenalno, to bo za avtentičnost izdelkov, za tracking izdelkov, tracking hrane, tracking produktov, to bo use case, sam jih še noben takrat ne vem, ampak ni niti vedel, kakšen potencial je. Ok, imamo Origin Trail, recimo, ne? So vedeli že potencial v tej industriji, tako da moj projekt se ne navezuje recimo na tak nivo, kot so se lotili ta naš startup. Ne? Ta Origin Trail je partnerstvo naredil za mega producerji, oni delajo čisto drugo zgilo. Jaz gledam nišo, pa inovacijo, pa pač eksperimentiram, kaj stvari, kaj ne dela. Meni v tem trenutku je za vodo pomembno, da je recimo blockchain hiter, da gre ta transakcija čim prej v blok, ne da se čaka 10 minut pa ure, ne? Ampak da je to v roku 6 sekund, 2 minute pa pol, 3 še nekako sprejmem, kaj več je pa že too much. Ne? V tistih 3 minutah ne, lahko neki steklenic napolniš in spravaš te hashe od vode, bo prišel do tem, kaj to pomeni, da jih spravaš noter 10 flašk v en 3-minutni blok, če jih na roke napolniš. Ne? Zdaj, če bomo čakali na to 10 minut, ne,
je pa že malo svoj pomen izgubil, ne? To pomeni, da na Bitcoinu mene ne boste verjetno videli timestampat ničesar, razen če bo prišel nek naročnik, pa bo rekel, Jure, jaz bi pa eno samo vodo, tle imaš 2 Bitcoina, enega mi daj gor na flašo, pa seveda secure key hočem in bom to imel tam v kleti, tako kot imam zraven flaš vina, ne? Ker imajo ljudje flaše vina stare 100-200 let, ne bojo nikoli spili, ampak jo imajo tam, ne? In mogoče bo tudi kakšna Bitcoin voda tam kdaj čakala, ne vem, na ta zadnji podatkovni blok. No, če se zdaj dotaknem, kako, skratka 2017 je nekako šla zadeva v povoj, kriptovoda.si sem takrat registriral in takrat v bistvu sploh blockchaina, sploh še nisem razmišljal o tem, kako bi to sploh delal, kako bi se sploh lotil tega in sem dejansko pri enem kolegu, ker je z enim distributerjem white labeling te vode, veš, kaj jih za promo naročiš. Kolega je tam neki, so skupaj delali tiskar, sem rekel, daj mi nared logo, to si poslal, daj mi nared eno serijo, ne vem koliko, mislim, da je bila pol palete, 500 vod, nekaj tazga. Pa ni bilo nič blockchaina gor, samo plastenka, voda noter, pa naš logo gor, neka naša voda, ne. In to vodo sem takrat pol v bistvu v ABC akceleratorju, v BTC-ju pod Emporiumom, smo sponzorirali nekih 100 flašk, plastenk, oh my god, plastenk so bile. Ja, teh plastenk so na enem meetupu od Bitnika, takrat je še Peter Trček ga vodil, pa so šle vode v prvi underground TEDx v Velenju, te vode so šle 200 metrov ali nekaj tazga pod zemljo, v rudnik, in spet je bila sponzorska zadeva, ogromno mi jih je pa ostalo, jaz sem tiste vode kar hodilo, ne, pa malo talil naokoli, ampak sem jih hodilo 2 let in veš, pa se zgodi z vodo v plastenki po 2 letih, ne, ker pač ni na temnem in hladnem, smrditi začne po plastiki, ne. In takrat sem si rekel, ker sem jaz enkrat takrat bil žen in tisto imam vodka solate tle, ne, bom eno odprl in jaz odprem in ruknem tisto vodo, tisto kriptovoda, shameful edition, da gledam na njo in spijem to vodo in sem začutil tisto ogabno plastiko. Fuj, black, plunovan, v bistvu smo takrat pol cela familija tiste plastenke dejansko odpekravali, vodo smo zlivali v bližnji travnik zraven doma, plastenke pa v reciklažo, sem rekel, nikoli več kriptovode, kakršnokoli že bo v prihodnosti ne bo v plastenki. Nikoli. In tega se še danes držim in tudi danes je dobil eno udarilo, je plastika, ampak je BPA free, pa trajnostna je, ne. Super, hvala, noro. Tako da ja, voda, če gremo z vodo naprej, voda na blockchainu, sliši se znanstvena fantastika, v bistvu je pa čisto simpel. Naredi se key pair, se pravi privatni ključ, zasebni ključ pa javni ključ. Javni ključ predstavlja neke vrste trezor od stekleničke, oziroma rečemo temu bančni račun od flaške, in ko gre voda v flašo, gre transakcija na ta naslov. Ključek je skrit pod premazom oziroma pod nalepko, uporabnik to dobi, tisti, ki prejme pač to stekleničko, zraven dobi še neke vrste cashback v kriptovaluti. Ta cashback je pa tako, kot sem rekel, ne. Lahko je 100 lana coinov, ne, lahko je pa 1 bitcoin, ne. To je zdaj stvar okusa, ne bom pa sigurno delal serijsko flaške so vredne po 20 € na komad, ne, zaradi bitcoina, da se razumemo. In zdaj to je spet pol tista zgodba. Vodo spiješ, kovance vzameš, ali pa ne narediš na eno na drugo in imaš tako neke vrste to kot nek cold storage. Tako kot ljudje zdaj danes te ključke ledgerje pa to čuvajo po sefih in podobno, pač jaz sem dal pa ta sef v hladno obliko na hladno steklenico hladne vode. Noro, povej zdaj še zgodbo, ni več to samo slovenska zadeva oziroma prisotna v Sloveniji, ampak se dejansko že širite. Širimo se v bistvu čisto zelo konzervativno, skratka jaz zdaj ta projekt buildam, neko mikropolnilnico smo delali, ni to še nobenih papirjev še urejeno vse, to se zdaj še postavlja infrastruktura, delam z naravnimi materiali, les, kamen, hočem, da je projekt 100% trajnostno, kar se le da, tistih par fršolenk cementa, ki bomo rabili, zato ker pač morajo biti. Cilj je narediti neko mikropolnilnico in to še delati naprej. In tismo, ko bo ta zgodba zanimiva, da bo zanimiva sledljivost vode, oziroma niti ne sledljivost, transparentnost časa polnjenja, bo seveda povabil sodelovanju, oziroma mogoče bomo neke vrste white label, oziroma franšize imeli. Dejansko je cilj zdaj narediti v avgustu do konca to. Nekaj malega evrčkov še rabimo, mislim, da bomo to napraskali tokom takočega tedna. Včeraj pa predvčerajšnjem in tako naprej sem imel zanimive sestanke že z ljudmi, ki jim zaupam, ker ne želim, da dejansko ta projekt nekako delati z ljudmi, ki čutijo zgodbo, ne ljudmi, kar jih zanima samo profitabilnost žetona. O profitabilnosti se bomo pogovarjali čez 2 leti. Takrat bo startup dozorel, takrat bo sodba, je startup uspešna ali ne. Če gremo zdaj nazaj na to, voda je šla čez mejo,
voda je šla čez mejo. Včeraj sem bil na obisku pri prijatelju, pri bivšemu šefu, če smo že na tem, čeprav nikoli ni bil v bistvu šef, ker smo prijatelji in delamo s srcem in smo delali zgodbe. Bil sem z Aleksandrom, ki je former CEO Four Pointsa pa Sheraton Ljubljana. Jaz sem že 18 let v tem hotelu kot vodja informatike, oziroma začel sem kot kongresni technician in še zdaj z njimi sodelujem. In tudi vodo so že prezentirali. Four Points je v bistvu prvi hotel v Sloveniji, ki je dobil svojo personalizirano različico. Tiste vode so že vse history, so jih punce in fantje so jih popili, voda je fenomenalna, so rekli. Ta del okoli blockchaina še noben ne šteka, ampak skratka, včeraj sem bil na obisku pri temu CEO, prijatelju na obali in smo za turistično, Tourism Association Portorož Piran, sem naredil en limited edition, to, da zadevo predstavim, punce in fantje so dobili to na mizo in ni bilo 5 minut potem, ko sem odnesel pete, sem dobil že klic, Jure, tale tim boš mogel še kakšno flaško narediti, ker bomo danes, jutri, nesli te flaške na Hrvaško, v Istro, spet nek tourism cooperation. Ne spomnim se zdaj imena točno mesta, ga bom pa zvedel o nekam komentarje pod podcast na Popel. Tako da sem ful vesel, da je Aleksandar videl to priložnost, da predstavim to tudi na obali in to bomo letos pač kot neka verižna blockchain reakcija probali pripeljati vsaj miselnost odgovorno do vode skozi tehnologijo do vseh krajev v Sloveniji. Ker v končni fazi ljudje se ne zavedajo, da je voda naša res največje bogatstvo. Se strinjam. Pa mi smo voda v bistvu. Deva se malo še dotakniti za poslušalce, ki dejansko so res zelo lajki in sploh ne vejo, kaj so to kriptovalute, kaj je to blockchain. Dej nam v grobem malo sploh predstav, kaj je kriptovaluta pa kaj je blockchain, da imamo še to, te definicije. 4 leta sem rabil, da sem najdel en stavek, ki opisuje zadevo, ampak dobesedno 4 leta plus, kako eno stavko razložiti, pa še ta je confusing. Kriptovalute so internet sefov. Oseba, ki ima ključ od sefa, lahko premakne vsebino v drug sef. Sefi so javni, transparentni, kdor ima ključ, ima dostop do vsebine. Nič na blockchainu se ne kopira, za razliko od vseh stvari na internetu, se replicirajo, duplicirajo, kopirajo. Ko premikaš enoto kriptovalute, ali je to Bitcoin, ali je to Lana, ali je to karkoli drugega, premikaš original, izvirnik. To je to. Kaj več je že tu complicated. Top, odlično. Peva se še malo dotakniti, se pravi, ti si ustanovil ne samo kriptovodo, ampak si ustanovil tudi Lana Coin, Aquarius Coin, Neva Coin, Taj Coin. Dej nam malo predstavili zgodbe od zadaj. Kronologijo bom mičkam popravil, vrstni red bi bil v tem dotičnem primeru, pa tudi fun fact, nisem founder Neva Coina. Neva Coin je prva personalizirana kriptovaluta na svetu, sprogramiral programsko opremo, se razumemo, pa kodo, je prijatelj, ker je zelo privatna oseba, pa ga ne bom izpostavljal, ker sem mu to obljubil. Neva Coin je v bistvu bil narejen zelo na zanimiv način. Ni tle no-brainer, ker sem omenil, da je personalizirana valuta, da je neka punca Neva od zadaj in takrat je bil pač ta Neva. Neva je bila v Sloveniji, on je bil na drugem koncu sveta, mislim, da nekje v Južni Ameriki, nek soul searching in tako naprej. In valjda IT-ovc po poklicu, geek po defaultu, zanimiv človek po defaultu, je razmišljal na drugem koncu sveta, kako zdaj neko darilo dostaviti čez 2 oceana oziroma čez 2 kontinenta svoji punci. In valjda, takrat je bil Bitcoin, svet je bil itak aktualen in je rekel, zakaj pa ne. In je dejansko prišel do tega, da je na točen Unix čas, Unix je v bistvu internet time, točen čas rojstnega dneva te Neve, kriptovaluta oziroma omrežje Neva Coin začel delati. Delati pa ni začel za tega, ker sva jaz pa on tam neki magic internet money tapkala, ampak za tega, ker je bila programska oprema javno objavljena, announcana in je v bistvu omrežje začel delati, za tega, ker je bilo, rečemo temu, 20 interesantov, prebrali announcement thread in so se takoj, takrat je bilo kooperativa neka stalnica. Takrat je neki nov projekt prišel ven, ki je zanimiv zgledal na prvi pogled, ki ni bil prevara, ki ni zbral centa, ki ni, da se tako izrazim, ni Satoshija bilo, kjer bi imel v vreči v štartu milijon bitcoinov, tako da danes vemo, da jih ima Satoshi, spravo 1/21 zatonov, coinov. In dejansko je v bistvu projekt network organsko začel laufati, ker se je tam nekih 20 ljudi najdel
En je rekel, rudarski bazen bom postavil, en je tam noda postavil, se pravi, wallet, ki je odprt. In to je v bistvu organsko začel delati in če teh ljudi ne bi bilo, prostovoljcev, ne bi ta network začel štartati. Se verjetno bi ga pol midva pognala oziroma zamajnala prvi blok, ampak niso bila to midva. Noben od naju ni kreator prvega transakcijskega bloka, ampak ga je nek random person on the internet, verjetno, če grem na bitcoin.org forum pogledat, bom celo ugotovil, kjer pseudo-anonimnež je verjetno zamajnil prvi blok, ampak omrežje je takrat začelo delati in so verjetno delalo 5 let plus, potem se je pa ustavilo, ja, blockchain se je ustavil, wow, zdaj bo pa panika. Se zgodi, algoritmične težave, mogoče malenkost premalo znanja, ker tle moraš biti kar res programer, da lahko debagaš te stvari in Nevacoin danes stoji in to že približno 1 mesec, ampak ker jaz nisem, niti on ni centralna avtoriteta, ki ima ročko, a to dela ali ne dela, je vse, kar je še zmeraj nazaj na korenine, če pogledamo, odgovornost vsega ekosistema, ki ima Nevacoine, ali želijo, da se sfinancira programerja, ker bo popravil, pa najdu predvsem programsko kodo, ki je povzročila, da se je dejansko ta ketna ustavila, zaradi neke tehnikalije, neka čista butasta tehnikalija. Mi vemo, kaj je problem, ne znamo pa solution implementirati. In zdaj, če je Neva holderji, hoče to, da se gre naprej, tam koda, poprav, releasi, mi bomo vsi z veseljem updatali, se porine ketno naprej. Če ne, bo šel pa projekt v pozabo. Je pa zanimivo, ne, da ga 6 let že treka, CoinMarketCap, CoinPublica, vsi ga trekajo, walleti so tam, koda je, ok, spletna stran zdaj ni offline, social network je online, vse je online, sam ketna se ustavlja. No, zdaj pa pustimo Nevo. Nevo je prva fascinirala kriptovaluta na svetu, zdaj, ker je se pa ustavlja, pa ta čast pripada Lana Coinu. Ni pa to moj, ker Nevacoin uradno ni moj, ne, moj startup, da se tako izrazim, moj prvi kovanc oziroma moj prvi network je Aquarius Coin. Naredil sem ga na zelo smešen način, v bistvu je obstajal neki spletni generator, kjer si plačal nek fee in povedal parametre omrežja, ki želiš, ne, in ti je spluval ven en hibriden kovanc, ki se je nekaj časa rudaril, pol je pa rudarjenje samo nehalo delati in pol samo še deležništvo obstaja, se pravi proof of stake. Ker takrat pri Aquarius Coinu mi je bilo zelo pomembno, da bo čim prej konc tega mininga, ker je potratno z elektriko in jaz sem hotel, da je trajnostni kovanc, ki bo delal in je bil tudi zasnovan, zelo zanimivo, to se bo zdaj slišal za marsikoga, kot ful, ko se pa greš, ne. Narejen je bil za vodnarjevo dobo. Spravi, 2100 pa še neki let bo trajal, da bo Aquarius Coin dejansko dosegel svoj celoten supply. Emisija kovancov je tok nizka, to je bolano, to ne govorimo o 100 kovancih na dan, to govorimo zdaj še o 20 konjih na dan se ustvari, ne. To je res skars kovanc, pa spet ne vem, na drugi strani je prezdelam eksperiment. Spravi, nisem čustveno navezan, jaz sem očka, idejni očka, rečva temu brand manager in that's it, ne, tako da če bi ti zdaj laufal to denarnico, pomenil gor neki arkotov, ne, bi ti isto pomagal, da ta omrežje gre naprej. In to ni več moj ball game, ne. Jaz sem samo nek key figure, na katerega se obrnejo pri nekih marketinških takih zadevah. Ampak pol na koncu, kar razložim vsem tem jaz temu pravim, FOMO parada, ne, kar rečeš, ja, Aquarius Coin ni, to ni bilo milijon kapitala za nek razvoj, to je zero funded project, ne. Kaj ti meni tle zdaj offer za 50,000 evrov, we will bring your project to the next level. Ja, prav, bring it, ne. Če pa nimaš arkotov, zakaj pa sploh se zanimaš, ne, zato da bi to delal. Skratka, govorim, da to je zdaj 6 let nazaj čist drug ball game v kripto svetu, kot danes, ko sem ga prej opisal, prej smo se pogovarjala, kako to deluje. To mogoče danes ni za podcast, ki bojo že regulatorji tisti del porihtali, kar se mora zgoditi, zato da bo pač zašajno mogoče nazaj spet ta blockchain sfera, ne. Tako da, ja, Lana Coin, Tycoin, personalizirane kriptovalute, začela so delati takrat, ko so se otroci moji rodili, ime je tudi po njih, ne pomeni pa, da so moji otroci šefi tega kovanca. Mislim, kaj jim bo to v življenju prenesel? Sigurno neko prepoznavnost, če ne drugega, ne, wow, lej, to je pa ta punca, ki je ta kovanc, kaj bo pa s kovancem, pa ne vem. Tako kot z Bitcoinom dejansko noben nima jamstva tle. Niti za eterne Bitcoin, kaj šele za neke male kovančke. Zdaj, moj naslednji stavek je eden izmed bolj znanih stavkov v kriptosvetu in sicer when Lambo. Tako da, kdaj? When Lambo? A veš, da sem vedel, da, evo, full disclosure, nisem vedel, da bo ta vprašanje, ampak energija ali pa srce je reklo, da bo in sem danes prinesel sabo rumenega Lamborghinija. Ne vem, če smem šilati, kje sem ga kupil, mislim, da je bil v Millerju. Mislim, da celo ni moj, mislim, da je to od hčere.
Tako da in jaz sem s tem Lamborghinijem zadovoljen. Jaz sem se danes pripeljal z Opel Moko na leasing, zadovoljen z avtočkom, super avtoček, stere malo že za penzionerje varianta, gepek je mehen, ampak pripelje nas pa kamorkoli rabimo, udoben je, zdaj sem že star, ne morem več lazati v une Lambote, ko mi ven zlezeš, že malo dedek material ratujem. In je tudi fajn, da je SUV, da se gor lepo vse posnala. Lamboto imam pa neki kreniki. Ta je samo rumen, da on z mano. Pustil sem v avtu Audi A8, pa enega Quattrota, pa tudi mislim, da enega Ferrarija, ampak so parkirani dol, ne. Ampak ja, avtopark je fenomenalen. Tako kot Crypto Reporter napisal, ne, Crypto Baroni, pa njihov avtopark. Jaz imam full avtočko doma, sin jih ima še več. Super. Jaz moram tudi kakšnega Lambota si še kupiti, še kakšno drugo barvo. Bi ti z veseljem tega podaril, ampak ker je od včere, bo mogla avtorizacija padati naprej. Mogoče pa message pošljem, pa bomo videli, kaj se zgodi. Deva se vtakniti ene zanimive teme. Že prej si omenil, pa izpostavil, da Bitcoin ima v bistvu omejeno zalogo. 21 milijonov jih je. Potem po drugi strani, če pogledava zelo zanimivo dejstvo, da ZDA so samo v lanskem letu natisnile 25% vsega dolarja na svetu in me zmer fascinirajo taki podatki. Kako ti gledaš na to? Po eni strani imaš kriptovaluto, digitalno zlato v bistvu, ki je omejeno, potem imaš državo, ki tiska in je v bistvu nobene nadzira. Kako gledaš na ta fiat versus kriptosvet? Zdaj ta scarcity pri Bitcoinu, ne, spravi 21 milijonov. Jaz osebno sem že takrat bil mnenja, da jih je premalo. Ker če imaš 7,5 milijarde ljudi na svetu, zakaj ni vsaj ena enota za vsazga, ne? Pa se pa tam gremo ping-pong z decimalkam, ne? Zdaj pa dejstvo, da pa zdaj nimam izračuna v glavi, ampak 7,5 milijarde oziroma zdaj že skoraj 8, deljeno 21 milijonov, od tega jih je 4,5 milijona zgubljeni, ker so ključi zgubljeni. Sprav, sploh nisem, ne govorimo o 21 milijonih, govorimo o 15 milijonih. To zdaj razdeliti med rajo, ne, da se tako izrazim, mislim, kaj pa to pomeni? Da ni Bitcoin sploh za vse namenjen, ne? Pa mi pa reče, ja, 8 decimalk. Ja, koliko jih je pa uporabnih, ne? Pred 5-6 leti je bila praktično vsaka decimalka uporabna, ker si dejansko res lahko premaknil 0,00001 Bitcoina za ceno še eno decimalko nazaj, danes po 4 decimalki nimaš kaj več delati. Plus tudi cena je šla tako, je gor taka in dejansko je fee. Evo, dam primer iz prakse. Ne. Bitcoin društvo Slovenije je imel multi-signature Bitcoin wallet za plačila letnih članarin oziroma donacije. Sprav, podpisnik sem bil jaz, pa še eden od board of directors je mogel poštemplati, če smo mi hoteli zapraviti naše bitcoine za kakršenkoli strošek ali pa event. 1, 2 od 3, ne, smo rekli. Ja. Multi-signature wallet je delajo malo drugače in rečemo temu, ne bom zdaj šel v podrobnosti, hočem povedati, da zanč sem ugotovil, leka imamo na ta starem multisigu še 23 evrov v bitcoinih. Pod takrat, ko sem pogledal, zdaj je mogoče manj ali pa več. Ko sem jaz hotel to poslati ven, ne, mi je zgeneriral vse te mikroinpute od uporabnikov, ki so takrat po 0,00 nekaj bitcoina nakazovali, ne, za članarino in sem ugotovil, da moramo več plačati z tega, da premaknemo ta denar, oziroma bi nam ostali 70 centov. In ko ne zdaj naredim drugega, razen pustim tist kot nek čuden reminder, da Bitcoin ni več najstniško vrstniško plačilno sredstvo, ampak da je hranilec vrednosti in da 100 evrov še nekako paše mogoče na Bitcoin, je pa bolj namenjen po moje za premikati milijone, milijarde ali pa par deset tisočakov. In iz tega vidika je ta scarcity izgubil mogoče malo, zdaj bom tako rekel, ne. Zanimivo je, ja, kaj je ful omejena količina, ampak se imajo praktično vsi kriptokovanci imajo nek limit. Ne, in inflation chart in kako se bojo sproducirali novih kovanci, koliko je emisija novih kovancev v dnevu in podobno. To je vse predictable pri marsikerem blockchainu. Zanimiv fakt, Dogecoin ima neomejeno zalogo. Kako ima lahko pol stalno rast, če je neomejeno? Čeprav isti je un print, ki si ga prej omenil, ne? Kjer je človeštvo zvedlo zdaj dobesedno na glas, da se denar printa iz lufta, v ozadju je pa v bistvu obljuba, da se bojo skozi davke te dolgovi plačevali. In kaj ne rečem? Blockchain to the moon, ne? Deva se še dotakniti ene izjemne, oziroma ali pa izjemne v smislu razvoja Elona Muska, izjemna oseba v smislu razvoja, ampak je pa tudi postal že kar mal vplivna oseba na področju kriptovalut. Ker z njegovimi tweeti kar zelo vpliva ali pozitivno ali negativno. Kako ti gledaš v bistvu na ta svet, da v bistvu lahko ena oseba
dejansko premakne trg. Potem na drugi strani, če pogledava podjetje, kot je Apple, je ocenjeno trenutno na vrednost nekje 2,4 trilijone dolarjev, medtem ko celoten kriptotrg je 1,3 in se pravi, cel ekosistem manjši kot vrednost enega podjetja. Kako zgleda? A smo res še čisto na začetku? Da mi malo pokomentiri to. Bi rekel, da smo glih iz faze najstništva, sprav, mogoče zdaj prehaja neka vrsta obdobje prakse, sprav, nekdo srednjo šolo hod, next level izobraževanje, pa zraven praktično usposabljanje, pa testiranje. Zdaj tako, kar se tiče tega primerjave kapitalizacij trgov, sprav, recimo Apple ima x trilijonov, Bitcoin ima x trilijonov, itak ne odražata, noben od njih realno ne odraža pravega stanja. Ja, to je res. Zakaj ne? Po mojem, zdaj, ker Apple, če bi pogledal, koliko ima salesov, pa koliko je deviceov, pa koliko je revenueja, pa to od bolj stran stroške, bi dobil nek rough estimation, koliko ne bi bila ta firma z vsemi inventarjami in z vsemi tovarnami vredna in to ne bi se odražalo na ceni delnice. Pa ni, ne. Delnica je vredna krat 100 realne vrednosti in da spodobno je tudi v kripto svetu. Sej te številke, ki jih vidimo, to je veliko teh številk je imaginarno napihnenih, ker res bom tako rekel, če nekdo, ki je naredil kovanc trada sam sebe svojim kovanom oziroma sam svoj liquidity provider, pa lahko dejansko napihne en kovanc do onemoglosti, ne. In mi vsi vidimo trilijon, na drugi strani reality check je pa čisto drugačen. Pa ne bi šel zdaj v matematične točke, ampak hočem povedati, da oba trga sta dejansko napihnjena vsak svoj balon, definitivno bojo pa te zadeve popokale in po hitrem postopku. Mičkaj sem pozabil, vmes je bil še en question vezan. Ne, za Elona Muska, da je ena oseba v bistvu. Mogoče, ne vem zdaj, bi bil tih zdaj, bi kar povedal, kakor je, a ga bo tegala na Twitterju, če mu povem, kar mu gre. Lahko. Ja, pa mu pa dajmo. Elon, nosiš ime Tesla, prosim, če lahko v bližnji prihodnosti justifyaš to, da nosi tvoja firma, to ime. Nikola Tesla je bil največji izumitelj vseh časov, kar se mene tiče, med drugimi, in justify ta meaning, ker te bo konkurenca drugače požrla. Fokusiri se na to, kar delaš, fokusiri se na to, na svoj posel, na inovacije, na baterije, na green energy, na space travel, pust kripto trg na mer, v redu. Sej smo brez tebe prišli do vsem, kar smo danes in bomo tudi brez tebe šli naprej. Dajmo raje vodo poslati na Marsa, prav. Podpiram, podpišem. Dajva se še dotakniti rudarjenja. Ogromno je bilo nekih polemik, ki so bile zelo zanimive, da ogromno energije se potroši za to. Pa me zanima, kako ti gledaš na rudarjenje? A je razvito v Sloveniji sploh? Imamo tukaj kje rudarjev? Zdaj, rudarji so bili že od prvega dne v Sloveniji do inkognito, ne? Normalno, 7-8 let nazaj, kdo je pa hotel razglabljati, ne, da rudar neko anti-government, kvazi anti-bank kovanc, ki bo prevzel svet, ne, takrat je bilo vse Ni se še danes neki ne izpostavljajo, tako da mislim, da neki public company imamo, ki javno oglašujejo pač najem kolokacije, kjer lahko svoj rudar postaviš. Zdaj, koliko se jih dejansko res podjetniško s tem ukvarja, se pravi, govorimo o tem, da je registrirana dejavnost in da prihodke iz naslova rudarjenja prijavlja, odvaja davek in tako naprej, to realno ne vem. Jaz sem ta svet rudarjenja malo čist dal iz glave ven, ker sej super, da je toliko ta energy, toliko security prinaša, ampak to je totalno wasteful, ne. Tako da predvsem pogrešam to recimo v tem kotičnem primeru rudarjev, da dejansko jih samo pohlep žene, ne. Kdo pa majna kriptovaluto za to, da secure network? No, ben. Vsi majnajo za to, da bojo imeli več revenue, kot je electricity pa cooling costa. Ampak 7 let nazaj je Marsdo z eno grafiko majnil kar en kakec coin, čist sam zaradi tega, ker mu je bil cool ime, ker je bila cool ekipa v zaradi, ker so bili vsi prijazni, kooperativni in rekel, jaz bom pomagal, da je ta network secure in bom eno svojo grafiko riskiral, zdaj ga da tam kople. Pa je videl iz prve roke na konc meseca, elektrika račun je 100 evrov, koliko je pa kovanc vreden? 20 centov. No problem. A se network premika? A je secure? Je. To je bilo to. Danes preklapljajo levo, desno, kar je profitabilno. Danes algoritmično se majna, danes se ne majna več specifičnega kovanca, danes se usmeri rudarsko moč na nek bazen ima tam algoritme, ki klik preklapljajo, en majna Bitcoin, en Bitcoin cache, en Bitcoin SV in zdaj se to ves čas ping-pongajo, ta hash power se seli tako ene ovčke, ki imajo 3 pašnike,
pa se selijo, pa preskakujejo ograje, vedno ostane na enem pašniku črna ovca, kalaja na une ovce, ne, zakaj ste šli tla, drekači in tako naprej. Skratka, ful je ta mining svet, mi ful ni več všečno. Tako da je pa vem, da je pa res security v zadnji za tem, pa ta elektrika se kur z razlogom, dokler pač ne pride neki bolj pametnega, pa bolj energetsko učinkovitega. Hvaležen sem Bitcoinu, ker je v velik naredil, ta energetska požarnost velik je naredil za iniciative Green Energy, zdaj, da se je ta awareness dal v drugo predstavo. Moram reči, da Bitcoin ima zasluge po moje za 33% boosta na globalnem nivoju, da se je pač Green Energy, Solar Power in tako naprej, da se je to začelo uporabljati. Tako da, ampak v eni fazi bo tudi to že ratala normala, ne, da imaš ti nek sustainable energy generation in zdaj tukaj, kako kriptovalute paša, to enačbo si ne bi uposoditi. Tako da jaz upam, da bojo v prihodnosti najdel tu za Bitcoin kakšen preskok na neki tazga, ki bo z manj štroma isti efekt. Dajmo se še dotakniti, mislim, da je Slovenija ena redkih držav, kjer trgovanje z Bitcoin ni obdavčeno, oziroma govorimo o nekih 1000 akcijah na leto. Daj nam malo še to razloži, ker vem, da imaš tukaj tudi kar nekaj znanja. Ja, to je zelo pogosto vprašanje, davčno obravnavanje kriptovalut, kriptoimetja, airdropov, mininga, tradinga. Si lepo povzel. 1000 akcij, to so neke smernice, bile podane že kar nekaj let nazaj. Zanimivo je, kako si noben ne vzame čas za domačo nalogo, ne? Vsi najprej gremo vprašati. Zakaj napišeš vprašanje, če imaš gor search tool, pa to vprašanje ali pa ključno besedo tega vprašanja v search ne napišeš, pa dobiš odgovor. To je lenoba. Sem to nehal podpirati, zato sem šel ven iz društva, se razumemo, ker se ne bom te lenobe več podpiral. Čisto preprosto. In sem rad tudi malo aroganten, pa nesramen, ker to je nekako edina stvar, ki še odpre glavo, možgane človeku, pa tistega utiša, z tega, da ugotovi, da ne bomo tam bili 24/7, zato ker bo on imel vsak dan 15 novih vprašanj, v resnici pa to nek educational course, ki traja 8 ur, pa mu pa rečeš, a boš pa delavnico plačal, pa vse bo te vimi vse pomagali. Če se vrnem nazaj, tudi davčna obravnava kriptovalut je vse objavljeno na Fursu, na 101 sajtu, vse legal think tank, vsi so objavili 100 naenkrat, kako se tretira. In tako trenutno stanje je tako, da če do 1000 akcij izvajaš, to pomeni, ne vem, order je akcija, tudi če se z večjimi order booki profila, je še zmeraj ena akcija, do 1000 akcij si hobi investitor, vse več je dejavnost. In temu primerno je tudi obdavčljivo, rodarjenje je obdavčljivo, je dejavnost, priložnostni trading, priložnostno investiranje je neobdavčljivo, če pa od tega živiš, pa zgeneriraš daily revenue, ali pa 8 ur na dan to počneš, da se tako izrazim. Tudi če to delajo roboti namesto tebe, je pa dejavnost. Tako da zdaj ta pametni imajo lepo podokumentiran, ali pa že prijavljene vse stvari, tisti, ki pa pač inoviramo, pa občasno postrgamo kakšnih par 100 evrov za pomožnosti za svoj startup, to pa pač ni obdavčljivo. Zdaj, ti imaš kar nekaj projektov in imaš tudi kar nekaj ekip za tem. In se mi zdi, da pri takih projektih, kjer ljudje gledamo na kriptosvet kot neka špekulacija, mislim, ne vsi, ampak kar velika večina, se pravi, da bojo čez noč ratali milijonarji, ko sestavljaš ekipo, moraš verjetno tudi zelo paziti, kakšno ekipo sestavljaš. Tako da me zanima, ko ti sestavljaš ekipo, kakšne lastnosti so ti pomembne, kaj iščeš? Dejansko sploh ne iščem. Vse tiste leta, ko sem nekaj iskal, kar je prišlo, je imelo vedno neko agendo v zadnji. Jaz mogoče zaradi svojega egota te agende nisem videl, zdaj, ko pa ljudi gledam skozi srce, so se pa stvari začele spreminjati. Da so pravi ljudje sami prišli. Sami so prišli v bistvu in zdaj imam dejansko, ko rekel, če gledam zelo na grobo, bi rekel, da je enih ducat nas je, pasivno aktivnih 7, zares pa z ene 3 še delam zdaj. Tukaj bom zdaj izpostavil eno zgodbo, ki je vezana na kriptovodo, tudi na Lana Coin, je pa povezana z glasbo, pa z videoprodukcijo. Mi smo zdaj v bistvu ekipa, to je zelo nekaj, da dajem fokus, zelo velik fokus na to, ker je zelo velika povezava z vodo in z vibracijami in odklepanje srca ljudem. Super. In skozi glasbo je vedno srce pelo. Ali je to bil rock and roll, oldies, goldies, Metallica, techno, karkoli. Music je kar dober way to achieve what you want in life, oziroma what you desire, ne? In to prihaja iz srca. No in bo na hitro zdaj pičnil ta projekt.
sodelovanju z Bitaktom, spravo DJ Blabo je moj prijatelj, od otroštva sva v radiusu Bluetootha živela, hkrati v sosednem bloku, v rangeu Bluetootha, nisva se pa nikoli družila. In imam zdaj tako občutek, da skozi to, kar delamo, mi dva catch-upava v bistvu for all the lost time, ne. Ima punco iz Primorske, ki je grafična oblikovalka, tarot bere, ukvarja se seveda tudi s Photoshopom in s temi stvarmi v audio-video produkcijo. Jaz sem pa the crazy IT guy in zdaj delamo v bistvu, kva delamo. Rockrolla muziko, jaz sem nekako glavni kamerman, Teja tudi malo pilotira drona, zmontira vse skupaj in mi posnamemo, nam je cilj na vsaki lepi lokaciji, ki je voda zraven, narava, slovenski dragulj, jaz pravim temu, posnet 1-urni set, kjer Rok odrola svoje Bitakt vibe, na koncu dneva jaz pa Teja posnameva, vse skupaj audio-video in Teja to zloži skupaj v eno celoto in nastane video spot, ki predstavlja tisto lokacijo skozi muziko, ki je pa zdaj voda v igri. Te prve vode, ki smo jih nafilali, ki je ta ideja dejansko dobila nek temelj, smo nafilali 12 steklenic, sprav limited edition, Crypto Water, v bistvu ime steklenice je Bitakt Vibes in Crypto Water in mi zdaj na vse sete nosimo te flaše sabo in voda je v bistvu nosilci informacij. In vsa ta glasba, ki jo Rok ustvarja, in res je nora glasba, nosimo sabo te flaše in so z nami in absorbirajo te sounde in te flaše smo v bistvu naredili najprej zase, na drugi strani pa zato, da tistim, ki nas podpirajo, pa stojijo v strani in podarimo, je to finančna incentiva ali kos opreme ali karkoli omembe vrednega, pa pol te steklenice v bistvu so za roke našim podpornikom. In na podobno vižo, kot imaš danes pred sabo Beyond Leadership, kaj bova s temi flašami naredila, še prideva do tam, 2 so definitivno zate, ampak hočem povedati, to so v bistvu roko mi je kooperacija, delamo zgodbe, pišemo skupaj, voda je vir življenja in gremo skupaj z vodo dalje. Tako da vsi lepo vabljeni, bitakt.com, lahko malo pošiljam? Ja, absolutno. Okay, absolutno. Silent Chameleon, Teja je Silent Chameleon, Tarot with Teja na Facebooku je Teja, bitakt.com je Rok, jaz sem itak kriptovoda, Blockmaster in tako dalje. Tako da pogledajte, če vam je kaj všeč, če imate dobro lokacijo, kjer je voda, gore, zelenje, voda je zelo zaželena, slej ko prej pridemo in zavajbamo tudi pri vas. Noro, kakšna zgodba je. Snemamo v soboto, ostajamo malo na Vrhniki, tako da če ste slučajno obiskovalci zdaj po tem podcastu hodili v soboto zjutraj, ki je gor, ne, že veste vnaprej, da boste posneti in da z prisotnostjo tam se dajete GDPR konsens, da vas uporabimo v video posnetku. Tako da upam, da ne bo preveč igralcev, kakšen pa lahko pride. No. Noro, res izjemna zgodba. Jure, peva še malo na tvoje osebno življenje, da te še tako malo spoznamo. Daj nam malo povej, kaj rad poslušaš, imaš kakšno knjigo rad, gledaš kakšne serije? Serije, ki bi imel vsaj čas pogledati vse, kar je zanimivega. Včeraj, ko sem prišel dam iz Primorske, ne, sprav tisto, kar smo prej debatirala, sem itak malo bil lačen, sem malo pojedel, pa malo TV, da malo odklopam. Prva stvar, ki sem prižgal, mislim, da se mi je Fox odprl, bila je pa serija Fringe, to je pa serija, kjer je neka tajna agentka, FBI agentka, sodeluje z enim crazy scientistom, pa njegovim sinom iz paralelnega vesolja in rešujejo paranormalne probleme paralelnih vesolj in tako naprej. Čaka čista znanost. Fringe v bistvu pomeni neke vrste ta nerazumna znanost. Fringe, če greš pogooglati, ne vem točne definicije. Skratka, ful fenomenalna mi je serija, ker sem jo že pogledal v celoti prej, vedno raj, kdaj po naključju timelapsam nazaj na to serijo, če se mi že pojavi na daljincu. Tako da mislim, da mi je pa ratala 1/3 pogled, pa me je pa zmanjkalo. Pa ne bi zdaj vse ostale, ker pa bo imela cel podcast okoli TV series. Daj mi zaupi še, ko sem te prosil, da napišeš še tvoj najljubši citat, si rekel, si izpostavil tega, I have not failed, I just found 10,000 ways that won't work. Tako da, wow. Pa veš, čigav kvot je to? Ne. To je Thomas Edison rekel. Wow. Se pravi, poleg Nikola Tesle imamo še enega crazy elektrikarja. Noben od njih ni imel prav, noben od njih ni imel narobe. Oba dva še danes izume človeka, jih je človeštvo dobilo od Edisona pa od Tesle, še danes si uporabljajo. ACDC, noben ni zmagal, noben ni skregan. Ona dva sta po moje v bistvu prijatelja
Edison je bil delodajalec Tesle in tako, kot se delodajalec odloča, ne, pa pet svojo pot, ne, in pravilno, da je dobil, če tako gledaš nogo, ne. Cel svet misli, da sta se kregala, da ga je Edison izkoriščal, v resnici je pa pač Edison imel svojo zgodbo, poslovnež, inovator, Tesla je bil pa genij. Genij, pet svojo pot, ne, in danes imamo 220, imamo še zmeram, jaz zdaj v avtu film dashcam za avto na baterijo. Sprav, Edison laufa, Tesla laufa, gremo dalje. No in to je kot od Edisona in jaz, ko sem dejansko, to imam napisan celo na Facebooku in mislim, da celo na Twitterju, in jaz sem sam sebe najdel v temu, ne. Jaz tudi najdem vsak dan 10,000 načinov za kakšne stvari, pa jih velika večina ne dela, ampak en mora te napake narediti. Zato, da pridemo do stvari, ki delujejo, ne. Hudo. Zdaj, za najlepšo hrano, ko sem te vprašal, si rekel voda, kaj pa zraven je pa stvar okusa. Točno tako. Voda pa definitivno paše zraven vsake hrane. To se pa strinjam. Če je le voda dobra, mehka, low electrolytes in tako naprej. Tako da nimam favorite fooda. To je stvar priložnosti. Včeraj, ko sem bil na Primorju, normalno, prva stvar, ne morem biti na Primorskem pa jesti neko pico. Če že, bo morska in sem si pač naročil sem si lignje, polnjene lignje, sin je jedel svežo dnevno ribo, ker sem mu jo svetoval in je bil vrhunsko zadovoljen. 6-krat je prehvalil ribo. Natakar je bil toliko prijazen, da mu je dejansko razkostil celo in ga je naučil properly, ker jaz ga ne morem naučiti tako, ker ni to moj poklic. In je bil fenomenalen dan, tako da v positelji smo pa vodo pili. En gazirano, en negazirano. Top. A veš, da nisem vedel, da imaš tudi obstajajo šomeljeji za vodo. Dejansko različne vode iz različnih delov sveta. To te bom pa zdaj sezul malo. Prej si omenil, da svetujem pri Blejskem vodnem festivalu, res je. Blejski vodni festival pred 2 leti je bil zelo zanimiv. Pol ga ni bilo, ker je bilo korona, oziroma je bil nek online poor edition, jaz pravim temu, ne? Ker ne moreš tega narediti preko spleta. Zdaj letos smo pa imeli spet korak nivo, hibridno, fizično in digitalno. In letos smo dejansko na Blejskem vodnem festivalu announcali, oziroma Mario Gavič je announcel v svojem govoru, da se lansira European Water Sommelier Association. Tako da jaz sem se že na rekovajih registriral, pa Mario tudi, da sem pa zahteval skoraj, če sem lahko jaz prvi certificiranc. In jaz sem že štartal iz mednarodnega okolja neko certifikacijo za Water Sommelier. Naredil sem prvi tečaj, Water 101, posel pa še naprej. Pa sem se zdaj nekako odločil, da bom to dal na friz in bi želel biti v Sloveniji pač med prvimi, ki bomo imeli ta naziv. Močno dvomim, da bo pa izraz, ki bo uporabljen Water Sommelier. Ker jaz, prej sem omenil 4 points, ker sem jaz to omenil vinskemu sommelierju oziroma dvema tema. Water Sommelier je bil VTF, ne? In sem že začutil malo ogroženost. Spravi, vi zdaj nas izpodrivate, ne? In bomo prišli na eno drugo ime, no? Ampak jaz mislim, da bo te dva poklica z roko v roki. Spravi, če si danes ekspert za wine, why not water, ne? Ja, absolutno. Vse vino ne paše zraven vsake hrane in jaz mislim, da bo to lepa zgodba in skozi hotelirstvo recimo vidim, da jo bomo lepo zelo dobro prezentirali svetu in pol posledično tudi malemu človeku. Kako se bo tole rebranding s Water Sommelier končal, ne vem. Jaz sem že kar par domen kupil, jaz sem domenar po duši, jaz vidim dobro idejo, se začne za dobro domeno. Jaz sem isti, veš. Tako da se jih je malo preveč, je teh domen že. Ampak mogoče bo kakšen Water Expert, Water Pro, neki na to fora. No, Water Sommelier ne sme biti, no. Ker res ne bi rad pluval v vinsko industrijo, ker je vinska industrija tudi en dragulj Slovenije. Imamo vrhunska vina, imamo vrhunske vinarje, grozdje top, tako da ne bi to skledo pluval. Bi pa rad pozval, priložnost, da vinskim sommelierjem in vinarjem rečem, it's not a competition, it's a synergy. Jemljite to tako, če pristopimo do vas, Water Sommelier rečemo, ne se počuti ogroženega, najdemo zgodbo skupaj, dajte v portfolio še vodo, brez vode ni vina. Res je. Wow, noro. Pejva zdaj še in to itak načeloma že lahko predvidimo odgovor, ampak najljubša aplikacija. Najljubši app je itak naši walleti, ne? Crypto Wallet C, zdaj pa to imam Crypto Wallet app, Crypto Water app, nismo naredili aplikacije za mobilne telefone, mislim prav native aplikacije.
ker je to že postopek nameščanja in tako naprej. Ne bo čim bolj simple, ne bo kompatibilno z vsemi brskalniki, pa tudi če je malo bolj clumsy za use, ne, še zmeraj je pa univerzalna rešitev. To so API, ki jih zdaj največ prežigam, glede na to, da sem Apple user. Evo, to so neki timerji, nama signalizirajo, da moramo pohiteti. Glede na screen time od Appla, je pa moj number one usage tekočega tedna Telegram aplikacija. bi lahko predvideval. Peva še na zaključno vprašanje, zelo pomembno, in sicer že na začetku si izpostavil, da imaš en zelo pomemben nauk, in ko sem ga prebral, sem si rekel, wow, ker imaš res zelo bogato kariero, ogromno nekih stvari si dosegel, jih boš še dosegel. Jaz mislim, da kriptowater oziroma kriptovoda je ena izmed stvari, ki absolutno mora dobiti še več kril, še bolj zaživeti, ker je zgodba fantastična. Tako, kot si rekel, je Slovenija res dragulj. Imamo res zelo dobro vodo in jaz sem tudi vesel, da si mi podaril kriptovodo, in jaz bom tudi 4 steklenice bomo tudi podarili naprej, ker želim, da se ta beseda, da se ta projekt širi in da dobimo še več podpornikov. Tako da del z nami ta dragulj od tvojega nauka, ki je tudi meni, sem se kar naježil, ker sem ga prav, ki je zelo preprost, ampak hkrati toliko pomemben. Full disclosure. Fotografija, ki sem ji danes poslal, je nastala danes zjutraj. Hvala teja. Tole je pa spravljeno skupaj v pičlih 3 minutah. Midva se loviva od marca, aprila. Res je. In jaz veš čas vmes, jaz se te spomnim na te, Mark, veš, vsakič, ko vidim kakšno objavo, ali si na dopustu, ali neki inoviraš, ali imaš podcast z nekom, oh my god, Mark še miran čaka. Kdaj bom jaz ta roman, ki ga on hoče od mene? Pa zjutraj kakšen roman? Life is not really complicated. Yeah. Moj edini nauk, ki ga imam za poslušalce, da investirite svoj čas v sebe, v svojo družino in pa znanje. In to je to. Najlepša hvala. Dragi poslušalci, z nami je bil izjemen Jure Perc, jaz bom rekel, eden izmed prvih Slovencev, ki ne samo v blockchainu, kriptovalutah, ampak tudi v teh novih tehnologijah, ki je v bistvu pripeljal Slovenijo na ta raven, da smo globalno prepoznani, je oče večjih projektov, kateri ste tudi slišali danes, in tudi oče izjemne zgodbe kriptowater oziroma kriptovoda.si, tako da pejte si pogledat, bomo dali tudi link, vse bomo delili, tako da Jure, še enkrat najlepša hvala za deljenje tvojih izkušenj, za tvoje poglede in ker enostavno si inovator. Hvala ti. Mark, hvala ti. Samo en edit. Kriptovoda.si je bila čisto prva spletna stran, gor je totalen BS, dejansko boste gor najdeli objavo od Sidarte, ki je napisala komad kripto, glih v enem tistem obdobju in noter omenja kriptovodo pa kriptoogen in bom v kratkem uredil redirect na kriptowater.si. Super. Hvala, Jure. Hvala, Mark. Spremljate nas na vseh 13 kanalih, kot so Spotify, Apple, Google, Castbox in pa tudi YouTube, LinkedIn, Instagram in pa Facebook, kjer imamo že ogromno skupnost, kjer nas je preko 2000. Imamo pa tudi novo spletno stran beyondleadership.si. Se že veselimo vaših novih poslušanj in pa dogodivščin.